Jure Zdravc, kaj lahko rečete po tej prepričljivi zmagi Uniona Olimpije proti Heliosu? Prvo bi čestital fantom, ki so igrali res vrhunsko tekmo. Dejansko, če sem čisto pošten, nisem pričakoval, da bomo danes zmagali s takšno razliko. Igrali smo, kot smo se dogovorili. Hkrati pa je treba pozabiti čim prej. Pričakujemo v torek čisto drugo tekmo. Vemo, da to ni realna slika in da bojo Domžale na svojem igrišču sigurno bolj nevarne, bolj agresivne, bolj precizne. Kje pa vidite vzroke za tako visoko razliko? Kje vidim vzroke? Predvsem mislim, da smo igrali vrhunsko obrambo. Imeli smo malo problemov s skokom. Mogoče kak lahje Kosovo nam dal v tranziciji, spet v prvem polčasu. Mi smo pa v napadu imeli par razpoloženih igralcev. Poiskali smo prostega igralca, da nismo šli v Ljubljani z njimi. Ta razlika je rasla, oni niso našli v napadu rešitve. Ostali so nesigurni in enostavno so izgubili ritem in samo zaupanje, ki pa seveda, da sigurno imajo še dovolj in še enkrat ponavljam, da pričakujem tam čisto drugo tekmo. Kajti Domžale so dobra ekipa, to smo pokazali in vse skupaj je konc konca samo 1-0. Kako bo prepričati, da bi fantje po tej prepričljivi zmagi poletili oziroma mogoče celo pocenili Helios na drugi tekmi? Ja, sigurno je ta razlika lahko tudi včasih nevarna. Mislim pa, da smo letos se že preveč pekli z njimi, da bi lahko bilo kdo jih bil na bilo kakšen način pocenil. Hvala.